izkoriščal, kako poteka kolobocija nogometašev z celotno ekipo. Ravno kar so štartali z Brnika, čez slabe pol ure bodo tukaj. Toliko imamo časa, da se ogrejemo. Večkan vse prišparamo grla, razen pri refrenu naslednjega komada, kjer bi pa vas prosil, da se jih malo greje, vseeno. Malo mirimo zadevo, refrene bo kar napolnimo.